Moderni klasiki niso samo izbor najboljšega, kar svetovna literatura ponuja skozi zgodovino, recimo od druge svetovne vojne naprej, ampak so tudi neka izobražena špekulacija o tem, kaj bo klasik čez nekaj let. Se pravi, gre tudi za sodobno literarna dela, ki jih skupaj z urednikom Andrejem Blatnikom izbereva zato, ker misliva, da bojo to dela, ki bodo navdihovala ali pa ki jih bodo brale množice še po tistem, ko bo avtor že davno pokojen, ko bo zbirka mogoče tudi že pozabljena, bojo pa posamezna dela ostala.